Celotna naložba je vredna skoraj 300 tisočakov. Svetila so zamenjali na območjih z največjo energetsko potratnostjo. V ožjem delu v naseljih samega jedra mestne občine Novo mesto, seveda pa tudi v zunanjih delih, kot so recimo mestne njive, Podbreznik, Bršljin, Bučna vas in se tja do Otoca, Gotne vasi, pod Trško goro, vsa Ljubljanska cesta. Tako so zamenjali 1233 svetil, do 31. decembra 2016 pa morajo v skladu z uredbo z novimi nadomestiti še preostala stara svetila. Do takrat to jih je še 1600 za zamenjati, pa se pričakuje tudi novi razpisi na tem področju in zopet pridobljena, imamo pripravljeno dokumentacijo za prijavo na razpise in seveda sofinanciranje iz evropskih skladov. Svetila, usmerjena izključno navzdol, morajo namestiti tudi na nove vode. Kot dodaja Špec Potočarjeva, s posodobitvijo javne razsvetljave že zdaj prihranijo prek 40% energije, dodatnih 60% pa bodo z drugo fazo zamenjave svetil.